tudi to zimsko jedilo. Vse sneži. Edi mi reč, da nisem edina, ki si delam make-up jutri v avtu. Če ni bilo časa, še kakšen snek je bil zvoriš, tako sem zamudila sem. Nač, preostanek zajtrka in laufam naprej v Trzin, tako da danes se bom praktično vozila gor pa dol po Ljubljani. A veš ono, ko ti začne injekcija popuščati od zobara in te pol počas začne zob boleti, tako. Sproti med sestankom. Ampak ja, ful je bil dober sestank, v bistvu sem AdStar. Isto ena ful mlado podjetje, ki delajo v bistvu Facebook oglase, oglaševanje, na splošno ful stvari delajo skupaj. Plus eni moji naročniki, smo se vsi skupaj dobili, tako polna soba folka, da smo se pogovorili par stvari, kako pa kaj za naprej in kaj bomo zdaj počeli. In zdaj sem tako ful nahajpana, ker mi je tako totalno noro, ki si v isti sobi z šestimi drugimi overachieveri, ki vejo, kaj delajo, ki poznajo svoje biznise v nulo, a ne, in pač kaj lahko en drugmu doprinesemo in kako si lahko med sabo pomagamo narediti večje, boljše in še glasnejše biznise. A ne, tako da. Totally happy, zdaj grem pa dolje, tako da sem se že dlje sparkirala, laufam, ajde. Vsakeč, ko vidim to senzor, sem tako, zdaj bom mogla pa tle ful plesati, preden mi boš ti blagovolo dati brisačko. Come on. Kaj mi je rata? Ampak kako mi? Pa lučke so tripale. Ne, vidiš, ne. Makarena, noče biti. Kako je bil danes en tak amazing dan, ej, prav ful sem navdušena, ful sem naspidirana, pa čeprav je ura 11, a ne, ampak jaz sem tako, life is amazing! In to je vse, kar vam bom pokazala mojega fleta, ker sem zjutri sam laufala ven, a ne, tako da, se bo k moj vikend pa bom pospravila vse skrb. Ajde!